Lep petkov pozdrav. Nedolgo nazaj nas je v studio poklicala gospa, ki je rekla, da je čisto počistila svojo podzavestjo, ampak energijska svetovalka pa je zaznala drugačne stvari, še zmeraj je prisoten strah. In potem se tukaj vprašaš, kaj to pomeni, če so neke blokade, kaj to pomeni, da nekaj tlačimo v podzavest. To so mogoče lahko kdaj nerazumljive stvari, mislimo, ne, da nekaj odpravimo, pa vendar temu ni tako. In je že tako, da kadar občutimo bolečino, ne, ali pa preživljamo težke trenutke, vse to nekako potlačimo, da ja ne bi občutili bolečino. In energijski svetovalci pa lahko zaznajo torej določene blokade oziroma vidijo stvari, ki se jih mogoče mi ne zavedamo toliko. In danes bova o odnosih, o blokadah, zakaj prihaja do raznih sporov, govorili tudi Špelo, ki se ukvarja s pranoterapijo. Pozdravljena. Pozdravljena, Mojca. To je težko ne razumeti. Vi čutite, energijski svetovalci, da še mi zmeraj nekaj kopičimo, da imamo v podzavesti, sami pa mislimo, da pa smo odpravili, ker smo se mogoče soočili s situacijo. Ja, res je to, no, se kar veliko krat dogaja, da nekako se ljudje ne želimo čist zares soočiti s tem, kar nas teži. A ne? In pogosto potem takole gremo kar po neki bližnici, ne, in rečemo, aha, se to pa zdaj rešeno, ampak zares pa samo še malo potlačimo in se v bistvu oddaljimo od pravega problema, a ne? Od tiste prave blokade, ki je. Mogoče je to kak naš beg pred bolečino, ne? Ja, seveda, seveda. Lahko je to beg, lahko se to pokaže tudi na način, da nismo pripravljeni opustiti starega načina življenja. A ne? Da ga nekako kar ne moremo spustiti, pa še vedno potem gremo neko bližnico, pa si rečemo, vse sem v redu. Ne? Nekje v ozadju pa še vseeno, kljub vsem ostaja nek star način življenja, vse je zakrito, neke težave, ki potem, ko je pa spet pride, a ne, kakšna situacija življenjska zopet pride na površje, a ne, se spet pokažejo. Nedolgo nazaj smo imeli tudi temo o akaških zapisih. Potem tukaj pridemo do preteklih življenj, mogoče tistim, ki to prvič slišite, je res malce nenavadna tema, ne, ampak slej ko prej, ko kopljamo po duši in teh temah, pridemo tudi do te situacije oziroma teme, ki jih je dobro kdaj preučiti. Ampak sicer, kako nas potem vse te karmične vezi silijo, da v bistvu začnemo urejati težave, mogoče ja, tudi s pomočjo svetovalcev, če ne zna, seveda to verjetno ne znamo toliko sami, ne? Ja, karmične vezi so ponavadi tiste vezi, ki so najmočnejše. A ne? In prav tako blokade, kadar je prisotna karmična blokada, lahko to traja kar en lep čas, a ne? Lahko skozi celo življenje v bistvu traja reševanje te blokade, pa se tudi če ne reši, pa gre potem spet naprej, a ne, spet naslednje življenje. Ja, vem, da pač včasih se to sliši malo tako, ne, drugače, nismo toliko odprti vsi glede tega. Ampak ja, pogosto se potem ravno med partnerjema, med dvema partnerjema, ki se poročita, se odločita za skupno življenje, odvija reševanje te karmične blokade. A ne. In pogosto tisti odnosi, ki so najtežavnejši, a ne? Ker nekako sta dva skupaj, pa greste spet na razen, pa ne morata en brez drugega, pa ne morata biti skupaj. Ne? To je še en tak primer. Pogosto je prav to potem ta karmična blokada, ne? Blokada preteklosti, ki se rešuje in je težka za rešiti, seveda. Ni lahka, ne? Ampak en drugemu pa težita skupaj, da jo skupaj rešita. Ne? Ampak ja, če gledajo to tako, ne? Ja. V bistvu lahko pa pač vidimo kot le en težaven odnos oziroma partnerja, zaradi katerega mogoče nismo srečni, ne? Ja, seveda lahko, ampak na žalost se potem pa zgodi tako, da pa nas čaka lekcija spet v naslednjem življenju, ne? Ampak zakaj bi se potem, na primer, si reče, zakaj bi se obremenjeval za naslednje življenje, če se pa še tistega za nazaj ne zavedamo? A veš, kaj mislim, ja, ne? Ja. Zakaj bi razmišljal torej o teh stvarih, če pa smo tukaj zdaj, rešujemo situacijo, ki jo imamo? Zakaj bi se obremenjevali za vnaprej, ne? Ja, seveda. Kljub vsemu gre za to, da se naša duša želi osvoboditi. Že naš duh, naša duša teži k temu, da se osvobodi neke blokade, da reši neko zadevo, da raste preko te. Ne? In v vsakem primeru, ali človek želi ali ne želi, gre po neki poti razvoja. Lahko gre počasi, ne? Pa se sreča z večjimi težavami, če jih noče predelati oziroma ne želi, a ne, pa se reče, sej tukaj, zdaj sem jaz, tukaj sem v redu, ampak
pridejo naprej težave. Ne? A to pomeni, naprimer, te težave lahko vidimo, ne rešimo z enim odnosom, pač, ker nismo tam srečni, gremo na drug odnos, imamo odkljub temu težave, mogoče ne enake, ampak če pogledamo od zunanjosti, vidimo torej, da imamo iste situacije z različnimi osebami. Je to to? Ja, čeprav karmični odnosi se bolj pogosto kažejo res med dvema. Lahko tudi v nekem drugem odnosu z drugim človekom, medtem ko se to, da se stvari ponavljajo, ja. V odnosih, recimo, da je nekdo v nekem odnosu nesrečen, da ženska se počuti manj vredno zapostavljeno, ne? Moški pa med tem nekako dominira, to je čisti tipičen tak primer, ne? Ko ženska ne želi se izpostaviti. In v redu se pa odloči, ne, pa gre potem v drug odnos, se zopet ista zgodba ponovi, pa spet ista zgodba. No, to je to, kar se ja, je. Ampak tukaj se treba vprašati, kaj pravzaprav je, to je res primera, ne, kaj je pravzaprav s to žensko, ne, da spet gre sem, da spet gre tja, da spet privlačijo isti tip človeka in da isti tip človeka pravzaprav potem njo, ne, potegne. In to je treba pogledati, kje ima ona tisto rano, kje ima ona tisto težavo, ki jo potem skuša skozi odnos tudi rešiti. A ste videli mogoče, ne vem, kakšen svoj primer v tem? Ali to, torej ti lahko to zaznaš oziroma vidiš tudi kakšno karmično vez oziroma na kakšen način popraviti? Ja. Kaj pa, če sprejmeva kakšen klic v studio? Praktično prikaževa, da ne bomo zmeraj govorili in da smo tudi praktični. Ja, seveda. Zelo pogosto se dogaja, tudi to pa zdaj ne govorim toliko o karmičnih blokadah, ampak na splošno, da se najdeta dva partnerja, ki imata težave v dveh čakrah. Ne? Se pravi, moški je lahko, ima lahko težavo na solarnem pleksusu, medtem ko ženska ima lahko težavo na srčni čakri. Ne? In se poklopita, čisto po domače, ne, prijeta skupaj zato, da se reši, da rešita svojo težavo in da nekako izravnata, a ne, to zadevo. To je za primer, so tudi recimo ženska z grleno čakro, ne zna povedati, moški med tem zelo takole dominira, ali pa je moški, ima težavo na spolni čakri, zelo postavljen nazaj, medtem ko ženska ogromno govori in bolj, ko govori, bolj se njega, ne, nekako ozadje tlači, ne. In potem seveda tudi fizične težave lahko nastanejo. Med tem časom vas lahko pokličete na torej številko, tokrat nič, 1-237-3366, skoraj da tako lahko rečem, zastonj je klic, glede na to oziroma gre po operaterju, ki ga imate. Pokličite nas, torej malo poprej je Špela omenila, da lahko pač vidi, zakaj prihaja do težav. Razložila je, kako to vidi, glede na to, da se ukvarja s prano terapijo, bova še kaj več povedali. Torej, nič, 1-237-3366, 66 je naša številka. Med tem časom, ko mogoče čakamo, da se bo kdo pogumil, ni enostavno, ne, govoriti javno o teh stvareh, pa vendar po glasu vas ne bomo prepoznali. Pa me zanima potem, glede na to, da je pač, da si pomagala tudi pri lansiranju izdelkov energiziranega kremnega gela. Naprimer, verjetno rešil, kar ne bo težavo kot takšno, ampak kako pa si lahko potem pomagajo? Ja, seveda. Jaz sem takole pripravila danes, Mojca, da mogoče si lahko gledalci tudi ogledajo, prav za odnos. A ne? En tak paketek kremnih gelov, zdaj tole je tako bolj splošno, a ne? Srčna čakra, potem spolna čakra in pa grlena čakra. To so tisti trije kremni geli, ki delujejo, se pravi, na to, da se znamo imeti radi, da znamo sprejeti ljubezen in da znamo povedati, kaj želimo. Drugače pa ja, kremni geli, ki sem jih tudi prečistila, ne? In seveda se jih lahko tudi naroči, kdorkoli bi želel naročiti kremni geli. 27 evrov stane, le tako, evrov, da vam omenim, ampak poglej, govorila si, torej, ja, da potem obstajate tukaj dve čakri, ki hodita na vzkriš, ne? Kako si potem, naprimer, dodatno še lahko pomagamo. In kaj to vpliva? Gre tukaj za misel, za disciplino, za vnos drugačnega reda, kot smo ga bili vajeni. Če nam tist ni funkcioniral, bo pa zdaj spreobrnjeno v bistvu ali ritual ali pa misel. Ja, zakaj gre? Seveda je treba ozaveščati svoje težave, rast, a ne, se razvijati, iti naprej, ker blokade niso nič drugega kot tista težava, ki jo imamo. Ne? Težava, ki se pojavi na tem energijskem vrtincu, zdaj pogledamo čisto takole terapevtsko, a ne, je vidna, pač se jo zazna, človek pa jo doživlja v življenju.
To se lahko kaže. Recimo, če čist primer, je blokada na solarnem pleksusu. To pomeni, da nekdo se ne bo znal izpostaviti. Nekdo ne bo znal svojih čustev pravilno dati na površje, pravilno izraziti, ker je vezano seveda tudi področje grla potem. Tako da terapevti zaznamo potem blokado, ampak ta blokada se pri človeku kaže v resničnem življenju. Kaj se dogaja? Se pravi, ni samo energijska blokada, ampak tudi v praksi se izvaja. Ta težava, v bistvu jo človek potem doživlja. V partnerskem odnosu je kaj to? Kreganje, nerazumevanje? Ja, kreganje, nerazumevanje. Če ima nekdo blokado odkole čez, pomeni, da je zelo jezljiv, da se bo zelo jezil. Ali pa ne bo mogoče znal na pravi način povedati. Medtem, ko potem to v odnosu je težko. Na drugi strani je potem nekdo, ki pa mogoče ima kje druge težavo, srčno težavo, pa se reče, jo, se pa bogi. Se mi pa smili, ima pa težave, ne more. In to lepo prenaša. Mogoče hoče sočustovati z njim ali ga poskuša razumeti. Ja, ker je srce recimo tako močno odprto, srčna čakra je v bistvu tako močno odprta, da sprejema bolečino še njegovo. In si reče, joj, sej, res ni tako grozen, pa mora malo potrpeti in tako naprej. Pa prenaša to, pa sej imel pa težave v otroštvu mogoče. Opravičujemo, da. Ja, pretirano v bistvu, pretirano srčnostjo, medtem ko drugi pa potem vse takole ven zmeče. Ampak to ne gre, na dolgi rok ne gre in pojavlja se težave. In potem seveda nekdo se počuti zapostavljenega, drugi si reče, se si pa reva, pa nič ne narediš, pa ni spoštovanja, pa tako naprej. In to so potem tisti konflikti, s katerih se učimo v partnerstvu, preko partnerstva osvobajati svojih blokad in seveda tudi osebno rastemo na ta način. To pomeni, da v bistvu, da si kdaj lahko, kadar imamo potem takšne blokade, tukaj se počutimo nerazumljene, si naložimo lahko ali preveč dela, pomeni, da lahko zapademo v kakšno drugo mamljivo stanje, gre tukaj za kakšen alkohol, cigareta, mamila. Privede lahko do tega verjetno? Ja, lahko. In to se zgodi takrat, ko se nekdo ni zares pripravljen soočiti s sabo. In to je tako kot beg iz realnosti. Beg v nek svet iluzije, v neko omamo, nekam drugam. To je tako kot, da bi se zares obrnil nekam stran, postal problem, težavo tukaj in začel iskati neke bližnjice, kako se potolažiti, kako zamotiti svoje misli stran od tiste težave. Tako da seveda to je škodljivo. Človeka, v bistvu te stvari človeka umaknejo od sebe. Ni povezan toliko s sabo, ampak se daje čisto v neke druge stvari, namesto, da bi zares ozaveščal svoje težave, reševal svoje težave, šel čez proces in ta proces ni lahko. A vidiš, kaj mi je prišlo na pamet? Tisti, če se želijo seveda odvajati od cigarete, bi namesto na cigaret lahko mazal kremni gel, pa mislil na težavo oziroma, če se želi umakniti na kaj lepega. Ja, čeprav to je spet tista blokada, ko... Enostavno. Ni enostavno, ja, ni enostavno. Vse tudi vaje, ko jih takole povemo med dodajami, ni vedno enostavno izvajati. So čisto enostavne vaje za naresta, prizemljevanje, pa knajpanje, ampak včasih se kar joj, ne. Preenostavno, da bi kar izvajali. Ja, in jih ljudje včasih tudi ne izvaja, kar je čisto razumljivo, to čisto razumemo, se ni treba striktno za izvajati. Ampak v tem se tudi kaže en delček tega, da se nekdo pa mogoče še ne želi čisto očiti s težavo. In mogoče malo bi že postavljen na stran vse skupaj. Malo poprej si omenila, potem, da pač lahko gremo v partnerskih odnosih z različnimi partnerji oziroma prijatelji, kogarkoli z osebami, do podobnih situacij in jih ne razrešimo. Kaj pa so to tudi na nek način ogledala, ki je dobro, da spoznamo v odnosih? Preden poveš, sem... Torej imava ogledala, ampak imava klic, tako da bova sprejeli, da ne čaka nekdo predolgo na liniji. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Nada tukaj. Zdravljeni. Hvala za vaš klic. Torej, smo veseli, da ste se odzvali. Jaz bi prosila za terapijo. Za terapijo. Dajte mi povedati, mogoče uporabljate tudi kremne gele naše? Ja, za korensko čakro pa spolno.
Super. Bom jaz kar prevedla, kako stvar deluje. Prav? Kaj se je spremenilo, kakšno je stanje. Velja pa seveda to terapijo, pa ste dobila kar pogledala, kako velika je korenska. V redu. Super. Jaz mislim, da je tole odlično. Sicer je tako, spolna čakra je malo manjša kot korenska čakra. Ne? Korenska je malo večja, kar ni nič narobe. Vsekakor je boljše, da je korenska čakra večja, a ne, kot pa ostale. Tako da super. Koliko časa pa že uporabljate kremne gele? 3 tedne. Odlično, odlično, fajn. Zato, ker nimate ne blokade, pa še čakre ste odprti. Jaz vam bom zdaj počistila še zgornji del. Popkovna čakra Aha. je malo večja težava, a ne, ker tukaj imate. Imate blokado? Ste imeli kakšne težave s prebavo mogoče? Ne, nima. Ne? Ok, fajn. Fajn, da se ni to razvila, zato ker tukaj često imela tako, kot da je, kako bi rekla, kot da je nek pokrov, prav čez trebuh, čez popak. Aha. Vranično je tudi, ja. No, tudi tole prečistli. Ok. Solarni pleksus je v redu. Tudi srčna je v redu. Leno. A pa vsak dan uporabljate kremne gele? Včasih jih spustim. Aha, ok. nič hudega? Ni nič hudega to. Vse zadeva aktivira. Je pa to, ne? Včasih je pač nekdo rabi več časa, nekdo manj, kako so prej z mojco govorili. Ker pač več, ko se dela večje, je tudi potem sprememba in je čisto v redu, če gremo počas naprej. Nič narobe. To, ko smo pripravljeni, to pač gremo naprej po poti. Super, odlično. Spodnji del imate super, tako da tudi, če ne porabljate vsak dan, dejte to še naprej pelati, ker vam gre dobro. Tiste stvari, ki bih pa malo spostavila, je pa res področje trebuha. A ne? Tako da bote pozorni prav na to področje, mogoče več tekočine tudi, da spijete, ostalo pa ni, veste, pa kar. Kar vredo, no? Tako da super. Pa prej smo govorili o odnosih, ali se pride gospe tudi lahko kaj vidi? Vas zanima, mogoče pogledava tudi pri odnosih, kje so pri vas težave? Ja, lahko. Lahko? Ok. Dobro. Veste, pogledala, kje je največja težava pri vas za področje odnosov. Aha, vidim jo. Popkovna čakra. Oziroma čakra solarnega pleksusa. To je pod čakra solarnega pleksusa. To, ko sem tudi prej omenila, ne, da se kaže malo večja blokada. Veste, tukaj se kaže težava v tem, kot da včasih se ne morete, oziroma pogosto se ne morete zares postaviti zase. Občutek nemoči. Veste, to je tisto, kar je tukaj prisotno. Tako da bova kar tole še uredila. Ja, in se potem lahko ljudje, okrog vas, tisti, s katerimi ste pač v odnosu, ne, ali ne potrpežljivi do vas, ali kar oni govorijo, kaj za vas dobro, pa kaj ne. Tako na ta način, no, se tole kaže. Tako da bo prečistile. Takole, kako ste? V redu. No, super. Ja. Vam pa svetujem, ko boste začutila, da v odnosu nekaj ni v redu oziroma da je škripa, da se počute mogoče malo nazaj, a ne, da ste nekoliko bolj v ozadju, dajte si samo predstavljati sonce, trebuh sonce, kako se skupaj sije, prav? Na ta način, da boste znala potem se zares potegniti zase, povedati, kaj želite, kakšne so vaše želje, kaj pričakujete in tako naprej. Ne. Tako da to vam pa kar svetujem. Je v redu? Zdaj bi pa še jaz vprašala, kaj se po energijah vidi, kakšna prihodnost. Aha, a imate kakšno določeno vprašanje? Mislim, tako res za določeno smer? Pri eni terapiji ste me vprašali, ampak nismo potem dokončali, če se kaj posebnega vidi. Aha, ok. Bom pogledala čist takole energijsko, nekje imate tudi največ podpore oziroma kaj se vam dogaja. Takole, definitivno se je zgodilo to, da ste dobila več podlage, a ne? Več temelja, več trdnosti,
za tisto pot, ja. Ki jo imate, ker prej je bilo vse še malo takole v zraku, oziroma kot da se ne bi stvari še čist prizemljile, da ne veste čist točno kaj. Tako da, če imate kakršnekoli načrte, plane, karkoli v glavi, ne, v mislih, da bi speljala, da bi naredila, je zdaj odličen trenutek. Točno zdaj. Se pravi, od zdaj pa tam nekih 14 dni, 3 tedne imate odlično podporo in odlične možnosti, da to naredite. Pa prav na nekem takem bolj fizičnem nivoju. Ne? A je to denar, ali so to neke zadeve, ki jih urejate v tem smislu, ne res fizičnem, stanovanje, avto, nakupi, kredit, tako, delo, ne? V tem smislu. Ja. Tako da, jaz vam želim vse dobro pa lepo, pa če karkoli ja, se pa seveda slišimo. V redu? Ja. Okay. Srečno, nasvidenje. Lep dan vam želim. Srečno. Sem mislila, da bo gospa še kaj drugega povprašala, tako ja. Mogoče, kar jaz ne vprašam. Ne? Je pa, ali, torej, kako pa je s karmičnimi vezmi v odnosih, mogoče pri gospe, verjetno? Ja, v bistvu bi mogla pa kar se poglobiti pa pogledati. Ne? Ja, to sem mislila, da ja, bo. Ja, ne upam prekinjati. Ja, ne, seveda, jaz naredim to, kar me ljudi vprašajo. Ja, seveda. Jaz bi pa še to slišala. Ja, ja, seveda. Karmične smo govorili, kje se vidi ja, pol te stvari. Ja, karmično vez seveda lahko pogledamo. Ne? Ampak kaj to pomeni, da v bistvu daš lahko konkretno, gospa, to pa to morate poštimati, da se vam uredijo te pa te stvari ali kako? Ja, povem, kje je težava ne, in, in kako se ta težava kaže. Potem morajo znati tudi v bistvu dejansko vprašati ne, in zato sprašujem, da, ja, da vedo, lahko... ker navadno splošno verjetno vprašajo, ne pa toliko poglobljeno, kar pa bi lahko pa mogoče niti navedo. Ne. Ja, ja. Ja, če koga zanima, ne, recimo, karmične težave so res takrat prisotne, kadar so stvari težje, kadar stvari trajajo 10 let, 20 let, 15 let, kakorkoli in kjer nekako velika energija je vložena, pa kar ni nekega pravega premika. Tam je lahko karma, se skriva karma vzadaj. Ne? In je fajn preveriti, ampak je pa res, da dokler nekdo ni pripravljen na to, ne, da bo šel v neko karmično zadevo reševati, niti ne razmišlja o tem. Ogledala morava še urediti, ja, ogledala se zapisati, še... ampak mama je spet klic. Pozdravljeni, dober dan. Dobar dan. Pozdravljeni. Kar vprašanje, kar izvolite. Jaz sem špele čisto vzela vašo oddajo, ne, nisem niti točno vedela, zakaj. Ustavila vse z namenom. Tem, ko ste govorili v dveh odnosih med partnerima, no, in med nama je zelo grozna kriza. Pa že, so pa že 42 let skupaj in se vrti gor in dol in zdaj je spet čist na dno. Nekje sem razumela, da bi se mogoče dal karkoli uravnavati. Ja, ja. Ja, fajn, da ste poklicala in vsekakor ni to kar tako. Ste bila tudi namenjena sigurno, a ne, da poskušamo skupaj rešiti to težavo. Tako da jaz bom kar pogledala prav, kako je z vami, kako je tudi z vašim partnerjem, kje so tiste težave in bom naredila terapijo. In ja, bi rekla tukaj, da imam tudi kar kocine po konci. Pa res imaš korjo kolo, ja, to se kar dogaja. Tudi tako bom pogledala, no, če je tukaj res tudi neka karmična zadeva, ki jo rešujeta oziroma vajo to tako močno a ne, obremenjuje. Tako da bom najprej pogledala kar pri vas. Ojoj. Veste kaj, dajte se vi kar lepo sprostiti, umiriti, kar pejte z mislimi v noge, prav? Pa čisto mirno. Tako? Z mislimi pejte v stopala, misli dajte samo not v stopala, lepo zadihajte. Aha. Ja, čisto sproščeno, prav? Ja. Jaz sem pa pogledala, kaj se... Medtem, ko ti gledaš, lahko gospe povem, če nas ne spremlja, drugače je redno, da Špela komunicira tudi z angeli in z v bistvu tudi drugimi mojstri, tako da ta čas, ko dela z vami, se poveže o tem, kako se povezuje, pa smo govorili tudi že v naših oddajah. To so takšne zanimive teme, ki je dobro jih dodelati. Drugi del oddaje pa potem namenim tudi še ostalim terapijam, pa govoriva tudi teh energiziranih kremnih gelih, s katerimi lahko začnete. No, tu sem slišala zdaj prvič o tem. Ja, boste potem še tudi v drugem delu lahko slišali številko, vam bomo zaupali oziroma bom prosila grafike, da dajo še številko svetovalcev, pa lahko kaj več poprašate tudi izven etra, no, če vas zanima karkoli glede kremnih gelov, kako delujejo, pa tudi vaja vam bodo verjetno kaj svetovali, pa boste potem se obrnili na drugo številko. Zdaj ste pa v etru, pa Špela že se povezala. Jaz že delam, vam terapijo in takole bi vam povedala. No, pri vas se kaže blokada na spolni čakri,
zelo močna, kar pa na grlini čakali, ne, pri vas. Kar pomeni, da imate občutek, da z vami ne dela tako, kot bi si želela, da niste srečni, ne uživate niti ne v tem odnosu, ne dobite tega, kar bi potrebovala. In prav tako se kaže tukaj čez grlo, da se to ne, kot da ne bi mogla pravilno to izraziti, da bi on to razumel. Tako ste, veste, vidi se, da je on bolj tak, bolj tako več prostora zavzame in kot da bi bila sama malo, ni poskrbljeno za vaše potrebe, enostavno, no, tako. In tukaj je tudi vaša blokada, veste, ki jo zdaj čistim, prav s tem namenom, da boste vi znala to pokazati tako, kot je treba, se postaviti zase in da bo to bolj, kako bi rekla, stalo, da bo bolj trdno, ne? Da sem jaz kriva, ker meni je do tega. Je tako, vedno so na obeh stranih neke rane, neke blokade. Ne? In najprej bom jaz tole vašo prečistila, bova pa naredili tudi zanj. On je pa bolj tako naprej, a ne? In bo treba tukaj čez trebuh, čez solarni pleksus narediti terapijo. Vi se kar dajte zelo lepo, čim bolj merno, sproščeno, jaz vam delam terapijo, tako da boste začutila tudi sama, mogoče več veselja, več radosti, več užitka v bistvu v tem odnosu, ker trenutno pa tega ni. In verjamem, da to traja že pa kar dolgo, ne? Tam ni mi vse njimno, to nič ne vem. Kako? Nič, ja. To nisem pozorna. No. Ja. Nič ne dajem temu. Razumem, ja. Ja. Boste videli, kako bo zdaj po terapiji? Lahko, da se bo to področje... da se bo to področje začelo bolj odpirati, ne? In da boste tudi vi sama začela nekaj... Jaz bi rada, verjemte mi, jaz bi rada. Ja, ja, seveda, sej. Ker bi bilo pa tudi drugače, ker jaz sem zveri zaprta čisto. Ja, ja. Kako ste zdaj? Kako je spodnji del trebuha, mi povejte? Usta imam v glavnem čisto suha. Usta imate suha, ja. Guncam se čisto, guncam se, ker stojim. V redu. Dol pa... Kako naravno, nič ne čutim. V redu, ok. Bova vas še takole spodi prizemljili, da boste spodi imela še urank prostor, trdnost, moč. Evo, takole. Veste kaj? Boste videla, kako se bo zdaj stvar odvijala pri vas. Kako boste vi čutila in kakšna bo tudi sprememba pri njem. Kako se bo on zdaj odzval na vašo terapijo oziroma na vašo spremembo. Prav? Kako? On skozi hoče bližino, tam meni ja, ja, ja. Ja, ker imate tukaj spodaj tudi v bistvu nek del intimnosti zablokiran, ne? Spolno čakro. Ja. Sej ne toliko fizična intimnost, ampak tudi drugače, partnersko. Tako da, dejva tole počakati, jaz sem vam naredila. Če boste želela, lahko pokličete tudi naše operaterje, pa rečte za spolno čakro kremni gel. Če boste potrebovala moj nasvet, za vas je tak. Spolno čakro pa tudi grlino čakro. A ne, če boste želela, telefonska številka je pa 01-589-6636. Mislim, da je tudi izpisana na ekranu, ja, naročilo. Tako da, dejte poklicati, pa bojo oni potem vas bojo vodili skozi nakup in vse to. 27 evrov je pa cena kreme, a ne ene kremnega gela. Navodila, kako uporabljati, pa vse zraven dobite. Tako da. Glejte, jaz sem zelo šla tlele stran, ker je mož v unji sobi. Aha. Bom šla nazaj, gredi, bom šla pa pogledati. Ok, ne. Prav, prav. Se boste to številko še nekaj časa imeli. Ja, ne? ja. Pa se bomo na koncu tudi še povedali, tako da brez skrbi, ja, bo pa skozi na ekranu. Ok, srečno vam želim vse dobro, pa da se tole res hvala. Odpre in da začnete res uživati tudi v življenju in v odnosu. No, tako da. Ja, ki izgleda, se jih toliko časa že prosim, da se nekaj zgodi. Da se nekaj zgodi, ne. Ja. Srečno, nasvidenje. Takrat, ko potrebujemo, ne, ja, navadno res ni nikogar, vsaj za pogovoriti, ne, ko čutimo blokado, ne, je pač tako, da nekaj na njih pa si mogoče tudi ne znamo, ne, razlagati vse za te stvari. Danes smo prav rekli, da je dobro, da smo tudi konkretni, ne, da še kaj poprašamo. Je pa tako, ne, da najboljše, da ti predam kar besedo in da sama urejuješ v bistvu stvari še toliko bolj fokusirano, ker je v drugem delu si namenjena tudi za gledalce, tako da ti kar predajam stol. Hvala. Hvala, Špela.
ogledali nismo dodelali. Ja. Bomo pa mogoče kdaj še v kakšni oddaji. Lahko tudi pristopamo zelo tako psihološko, energijsko. Vsakdo razume pač oziroma sliši tisto, kar mora slišati. Tako da seveda vas zdaj prepuščam Špeli. V drugem delu oddaje je že odšla, kar ste videli tudi v etru oziroma v kameri. Sicer pa vam želim predvsem prijeten vikend in se znova vidimo v ponedeljek, pa bodite z nami. Ampak Špela, nismo mi končali z oddajo. Nadaljujemo čisto delovne pol ure. Dobar dan, moje ime je Špela in sem skalar prano in pranoterapeut. Lahko me zasledite tudi v oddajah Kozmike. Imam čudovito novico za vse vas, ki v svojem življenju želite več zadovoljstva, dobrega počutja, izpolnjenih želja ter obilja. Ekskluzivno, samo pri Kozmiki. Edinstven energijski tretma za izboljšanje vseh področij v vašem življenju. Kar 7 kremnih gelov z blagodejnim delovanjem na čakre. Že danes lahko poskrbite za vse glavne energijske centre v vašem telesu, ki omogočajo, da delujete s polno energijo. Samo v tej ponudbi prejmete vse, kar potrebujete za uresničitev vaših želja in končno odpravite blokade, ki vas ovirajo na poti do sprememb. Pokličite zdaj in si zagotovite največji prihranek za vaš celoten energijski tretma. 7 kremnih gelov za vseh 7 glavnih čakr. Vaš prihranek znaša več kot 50 evrov. Z uporabo kremnih gelov pospešite energijske pretoke, si pomagate pri lajšanju bolečin in končno postanete bolj spočiti, bolj pozitivni in lažje premagujete svoje težave. Zato ne odlašajte več. Pokličite na številko 01-589-6636 in si zagotovite najboljšo ceno za vaš osebni ezoterični tretma, ki vam lahko spremeni življenje na bolje. Pri naročilu kompleta prihranite kar 53 evrov. A to še ni vse. Pokličite zdaj na številko 01-589-6636 in popolnoma brezplačno vam bomo priložili še barvni priročnik s številnimi koristnimi nasveti, preizkušenimi tehnikami in vajami. Barvni priročnik o vrednosti 24,90 evra je v tej neverjetni ponudbi lahko vaš popolnoma brezplačno. Pa poglejmo, kako izgleda, ko si privoščimo osebni ezoterični tretma. Gospa Rezika, vi prvič uporabljate naše kremne gele, kaj ne? Jaz danes prvič uporabljam kremni gel, zbrala sem si tega le za črno čakro, ker v knjigi piše, da je črna čakra odgovorna za spomin, proti živčnosti in zmedenosti. Zdaj bom počakala, da bom videla, kaj bo. Kremni gel zelo lepo diši, mi je zelo všeč ta von. In mislim, da se že kar počutim malo bolj sproščeno. Gospa Tončka, vi pa jih uporabljate že nekaj časa, kaj pa vi pravite? Mažem se že en teden, vsak dan 3-krat, tako kot piše v navodilih. Moram reči, da mi je bilo malo strah, da ne bom znala natančno uporabljati navodila. Vendar so tako enostavno napisane, da mi je zdaj pravi užitek. Moram reči, da se zbujam polna energije, moči in da me tudi glava čisto nič več ne boli. Prijateljica mi je rekla, da je zadovoljna s tretmajem za pridobivanje denarja. Jaz bom tudi to počela. Kremne gele uporabljate glede na vaše težave. Vaše čakre namreč razporejajo energijo in tako vplivajo na čisto vsako področje vašega življenja. Ni pomembno, ali ste mladi ali v zrelih letih, moški ali ženska, samski ali vezani, preskrbljeni ali nenehno v skrbih za denar, polni energije ali pa izčrpani in naveličeni. Vedno morate poskrbeti za svojo energijsko pretočnost in za svoje čakre. Zakaj si ne bi pri tem pomagali in hitreje prišli do rezultata? V tej ekskluzivni ponudbi dobite 7 kremnih gelov za podporo vsem vašim čakram v priročni embalaži in ličnem pakiranju ter barvni priročnik z navodili in nasveti v vrednosti 24,90 evra. To je resnično izjemen ezoterični tretma, ki si ga končno lahko privoščite v udobju vašega doma. Tako torej smo še v drugem delu oddaje. Špela sem z vami, tako kot prej v oddaji z Mojco. Sedaj me lahko pokličete na 09-6363. Za vse, ki želite mi zastaviti svoje vprašanje oziroma želite in potrebujete tudi terapijo, tudi v tem delu oddaje,
bom seveda z vami izvajala terapije. Energijske terapije, torej čiščenje čakr blokad tam, kjer imate pravzaprav težavo. Ne? Ali je to v partnerskem odnosu, da nekako kar ne najdete tega, kar bi želeli, da se vam stvari ponavljajo, vedno eni in isti odnosi, ali pa ste v odnosu, pa niste srečni, niste zadovoljni, se nekaj dogaja. Treba se potem vprašati, kaj je tisto, kar iščemo tukaj, česa se preko težavnega odnosa tudi učimo. Jaz sem kar zagovornik tega, da se vedno nekako usmerimo tudi vase, pogledamo, kje so naše težave, kaj pa je tukaj mojega. Ne da se vedno kar tako lepo rečemo, nekdo drug je kriv, nekdo drug je odgovoren za to, jaz delam vse tako, kot je treba, nekdo drug pa je krivec. Ne, lahko se včasih seveda tudi to zgodi, enostavno so dejstva, ne? Ampak takrat, ko vidimo, da nekdo dela z nami tako, kot si ne želimo. Če imamo blokado, ostanemo, če pa nimamo, pa verjetno ta odnos tudi opustimo, rešimo, gremo dalje, a ne? In ne dopustimo sami sebi. Spet je tukaj ključna ljubezen do sebe, koliko se imamo radi, koliko se cenimo, ne? Koliko smo povezani s sabo, koliko se zavedamo v odnosu, ali je to moja težava, ki jo rešujem preko tega težavnega odnosa, ali je to nekaj, kar je pa partnerjeva težava. In veste, takrat, ko nekako zares si rečemo, da bomo ostali skupaj s partnerjem, ne, da ostaneva skupaj do konca življenja, kakorkoli, takrat potem nekako rešujemo težave skupaj. Ne? Če seveda tudi partner želi reševati težave. Ne? Če jih ne želi reševati težave, seveda je treba najprej sebe rešiti, pa mogoče opustiti ta odnos, a ne? Če ne gre, ne gre, ne gre. Ampak, če si rečemo, ostanemo skupaj do konca življenja, to pomeni v slabem in v dobrem, gremo skupaj čez to, naredimo vse, ampak pogoj za to pa je, da vsak sam nekako tudi rešuje zadeve, raste, se razvija. Dobar dan. Dobar dan. Pozdravljeni. Tukaj pa Ana. Govorite o karmi in to me zelo zanima, ker od samega začetka, ne vem, se odmikam od moških. Imela sem moškega, pa sva se ločila po štirih otrokih in mi ni jasno, zakaj. Tudi zdaj ne znam enostavno najti moškega. Razumem. Bom pogledala, kje je ta težava. Aha. Jo že kar vidim. Veste, kaj se kaže pri vas? Da je v spodnjem delu, ne, predvsem korenski čakri, imate vi ogromno nekih strahov. Zdaj sem gledala samo karmično zadevo, ne, blokado. Ogromno nekih strahov vezanih na preteklost, na pretekla življenja. In kot da vam ta strah, in to je strah po nekih osnovnih potrebah, osnovni varnosti, po preživetju. Dajte mi povedati, kako pa vam je v odnosu. Imate občutek nekega nezaupanja, nekega strahu, se ne morate čisto povsem sprostiti? Ja, jaz mislim, da sem že sproščena, pa enostavno zgleda, da nisem. Kot da bi bila en del... Da odpuštam, pa ne odpuštam, ja. Ne. ja. Kot da bi bil en del vas nekako v krču. In to je prav spodnji del. Tako je. Ja, to je prav spodnji del. In to je ta strah, ko vas stisne v odnosu. Ne? Se je v preteklosti, ne preteklo življenje, že zgodila ena zelo slaba izkušnja na to temo. Ne? Da ste bila pa mogoče zelo razočarana strani moškega, da vam je mogoče vzel vse, kar ste imela, ne? Ker je zelo vezano tudi na neke osnovne stvari, na preživetje, na hrano, na denar. Tako, na ta način. Ne? In je tukaj vedno nek strah prisoten, da vam bo nekdo nekaj vzel, da boste razočarana, da boste na koncu sama zapuščena in tako naprej. To je tist nek primaren strah je tukaj noter prisoten. No? Tako da jaz vam tole čistim. To je tudi karmično blokado. Ja. Da tudi počutam se tako sama, tudi ne potegne me nikamor, da bi rekla kam. Grem do otrok, nimam volje drugam jad. Ja. Se to je vezano na korensko čakro. Ne? To je vezano na korensko čakro. Prva stvar, ki je to, da je potrebno ta krč sprostiti. Da se sprostite v življenju nasploh. Ne? Da ni toliko teh strahov, tistih primarnih, sicer se vidi, da se je pri vas začelo že v otroštvu.
tole dogajati, tole razvijati, tudi v spodnjem delu, ne, to, kar sem tudi zdaj govorila in te strahovi, so bili že takrat prisotni in tudi situacije, ki so v bistvu spodbudile razvoj vsega tega. Tako da se vleče pri vas, ja, to in je zadeva vezana na preteklost, na karmo. Ne. V tem pet, kako vam je zdaj? Kako ste? Ste v redu? V redu. Okay. Se pravi, bi mogla jaz dobiti to kremo za katero čakro? Za korensko. Če bi želela korenska za čakra, korensko. Ja, rdeče barve je, darilo obilja se imenuje. Jaz jo tudi uporabljam, no, tudi tole za korensko. Jo imam kar doma. In je fajn, meni je všeč. Meni je všeč. Tako da se potem lahko mažete, no, če želite, a ne, kar trikrat na dan oziroma po želji. Je pa zelo fajn za vas, če tudi poskušate ozavestiti to, da je varno, da ni treba vam toliko skrbeti, da vas ni treba toliko biti strah, ne? Ker to je nek strah, ki je mogoče malo tudi spodaj, no? Malo v nezavednem, ne? Ni čist tukaj zdaj, se pa čuti ta krč potem, ne? Kot posledica in nesproščenost, nezaupanje in seveda nezaupanje tudi do moških. Ne? Evo, do vsega tako. Mislim, da ja. Je tudi v službi vsega, tako da si negotov na splošno. Ja. Ja, da ni varnosti, ne? Ni, da svet ni varen. Takole, jaz sem vam naredila tudi za spodnji del. Ne? Podporo boste imela, tako da boste lažje nekako dobila tudi ta občutek vitalnosti, da se boste bolj sprostila, no? Da vas ne bo takole krčevito držalo spode. Še to mi povejte, hrtenica, noge, kosti so v redu? Imate kaj težave? Imate težave s tem? Hrtenica, ne toliko, ampak... Ker so vezane na to, zato. Ja, ker so vezane na to, tako da se lahko mogoče tudi, a ne, potem vpliva v kasnejših letih malo bolj izpostavljenost temu, a ne, temu področju, no, tako da boste vedela. Drugače pa ja, za kremne gele pa lahko kar pokličete tole telefonsko, pa v bojo oni tudi vse razložila, ne. Pa ni važno, kdaj. Ni važno, kdaj. Lahko zdaj le pokličete, zdaj le jih je veliko, lahko tudi potem kasneje pa vdaji, tako da ni pomembno, ne, ko boste želeli. Prav? Gospa Škiljica, najlepša, hvala vam. Prosim, hvala tudi vam. Srečno. Ja, za tiste, ki bi želeli, telefonska številka za naročilo je 01-589-6636. To je telefonska številka, kjer se oglasijo naši operaterji in potem ti operaterji se z vami lepo pogovorijo in tudi lahko poveste, mimo grede, ne, kakšne imate težave, kateri kremni gel je za vas najboljši. Ampak, to sem pa pozabila povedati gospe, no, tisti, ki boste pa med oddajo naročili, boste pa prevezani potem k meni, pa vam bom jaz tudi premerila, kateri kremni gel je za vas najboljši. Ne? Tukaj so vas gospod že dorekli, da je to za korensko čakro, se pravi rdeča kremica, takole zgleda, ne? Darilo obilja, ki deluje prav na korensko čakro, tudi za vse tiste, ki tako imate občutek krča, ne? Strahu, strah, da življenje pa ni varno, da se ni varno spustiti v zvezo z nekom, pa da ni varno nekomu zaupati, da nas bo nekdo opeharil ali za čustva, ali za denar, za karkoli. Ne? In ja, lahko je to tudi vezano na blokado preteklih življenj, tako kot smo danes se dotaknili te teme. Tako, odnosi, ja, kot sem rekla, ne, lahko so oziroma skoraj vedno, veste, so povezani tudi z neko preteklostjo, ki se je dogajala. Ni pa nujno, da so vsi čustveni, romantični odnosi, a ne partnerstvo, vezani le na preteklo življenje. Dobar dan. Dobar dan. Pozdravljeni, Špela sem z vami. Ja, kar izvolite. Ja, jaz bi pa, ja, pod lopaticam leve, ja? Pa mehur. Aha. Ok, bom najprej pogledala, kako je tole z lopatico. Ja. Ja, srčna čakra se nekaj dogaja. Pogledala zdaj zadnjo srčno čakro, ki je pa precej večja. Ja, bova tukaj naredili terapijo, kar za to področje. Imam občutek, da na srčni čakri pri vas drugače
kar malo težava. No? Tukaj tudi v sprednjem delu se vidi, ne? Da se nekaj dogaja, sicer se nekaj že razvija, ampak je prisotna. Vas kaj tišči tudi v sprednjem delu, prstnem košu mogoče? Ja. Tako da tukaj bi vam svetovala, kar je fajno, da mogoče delate na tem področju, ne? Zeleno barvo, predihavanje, ljubezen, sprejemanje ljubezni, radosti, tudi pravzaprav. Ne? Ker je zelo trd občutek in močno vezano tudi na preteklost. Zato pa imate tudi zadej ta občutek. Kako je? Tako pa mehur. Aha, smo pa pogledali. Kako je zdaj z bolečino? Ne, sam kar naprej na vodo vsako uro spod. Ok. Aha, bo pogledali, kako je spodaj. Aha. Spodaj je pa tako ogromna čakra je, zelo velika čakra je, kar je v redu. Samo da preverim, kako imate še ostalo. Korenska je tudi ok. V redu je. Velika čakra je, kar je super, tako da imate pretok, je pa precej umazana, tako da vam bom to prečistila. Vam pa tisto, kar je z notranjosti, nekako vam prihaja. A veste? Aha. Tukaj že delate kaj za to, na tem področju? Ja. Sem začela. Zdaj sem mačkam dosta v šoki, ko sem se polomila, pa je dobar zdaj. Okay. Moram mačkam počivati. Ja, ker dajte, pa zdaj imate tudi mogoče možnost za kako gnezdenje, da se crklate, da se negujete. To je dobro tako za spolno čakro, kot tudi za srčno čakro. Ljubezen do sebe, užitki, da kar mogoče pa malo se takole, nič hudega, če nič ne počnete, pa če sam sedite, pa se imate fajn. Ali pa če berete. Tako, nekaj zase, no, to, da naredite. Ja, to moram jaz. Ja. Ker to bo zares vplival, no? In na spolno, in na srčno čakro, mogoče skoraj malce bolj na spolno čakro. Pa jeza, ste jezna na koga? Ja. Jeza je tukaj noter, te mehurju, ne, se kopiči in se pozna. Tako da to jeza bi bilo fajn mogoče izčistiti, dati ven in odpreti pot. Pa ste povedala te osebi, kaj se vam dogaja v notranjosti oziroma kako je? Ja, ne? Tako mi in kredi imamo. Ne, čist, ne. Ja. Dobro. Poskuste to, vidi se, da je še noter, no? Zato bi bilo fajn mogoče, če date na površje, če poveste. Ampak, ko boste pripravljena, ne, ko boste tudi lahko. Najprej predpogoj pa to, da se začnete res sprejemati, imeti rada, uživati sama sabo, se imeti lepo. Ja. Evo, super. Takole. Zdaj je v redu, tudi tiste blokade ni več, svoje počistili. Tako da jaz vam želim vse dobro, no? Pa lepo se imel. Hvala. Ja. Prosim, srečno. Ja. Nasvidenje. Ja, tudi v odnosu je pravzaprav zelo pomembno, ne, da na prvo mesto postavimo sebe. To ne pomeni v nekem egoističnem smislu, ampak da sami sebi postavimo prvega na mesto. Da se imamo dovolj radi, da vemo, kaj je za nas v redu, kaj ni za nas v redu, koliko je spoštovanja, ampak lastnega. Ker ko se človek sprejme, ne, zares začuti se ima rad, potem tudi ve, kaj je dobro za njega. Ne dopusti manj. Ne? In šele takrat seveda tudi sprejme odgovornost za svoje življenje in veliko krat se zgodi, da pa nekdo obtožuje partnerje za svojo nesrečo, za svojo žalost, za razočaranja, ki jih preko njega doživlja. Ne? Tukaj se treba vprašati, ja pa zakaj? Ne? Nihče drug nam ne more prinesti sreče kot pa le sami sebi. In nihče ni odgovoren za našo srečo. Ne? Sami se odločamo, s kom bomo preživeli svoje življenje. Sami se odločamo, koliko blokad bomo predelali, da potem ne bomo zopet prišli na isto situacijo. Ne? Tako da imamo vajeti svojega življenja v svojih rokah. In tukaj, veste, tudi nevednost ni težava partnerja, ampak
samega človeka. Se pravi, tudi če ne ve, v kaj se spušča, je treba pa malo bolj spoznati človeka, ne? Pa malo bolj spoznati v prvi vrsti najprej sebe, svoje potrebe, svoje želje, ljubezen do sebe. Ne? Tudi to ozaveščanje lastnih težav, ozaveščanje lastnih blokad, lastnih potreb, tudi to je tisto, kar je treba najprej narediti, preden želimo sploh začeti delati na srečnem partnerstvu. Potem pa nekako je potrebno tudi drugi del aktivirati. Ne? Če se mogoče partner sam ne želi, seveda se potem preko nas prav tako raste, prav tako razvija, ampak gre lahko stvar počasneje. Od nas pa je odvisno, ali se odločimo, da je z nami, oziroma smo z njim, ali pa ne. To je pa naša odločitev. Dobar dan. Dobar dan. Jaz sem Kipila, tiste gele. Aha, super. Kako je? Že 3 tedne je uporabljala, lejko malo povem, za koji so koristnimi. Ja, Za, sem kratka, za korensko čakro, kamica, ne? Ko sem tako še bila zaprta, ne, da sem bila mlada zdaj, da sem že bolje uslovila, ker se ne bi pala nekaj bram povedati, ne? Aha, je bilo isto tako krče. Zdaj pa to tako povem. O, super. Pa ne, ni treba, ko poveš grdu, ko lepo, ne? Pa je vidi to. Ampak ni... Zdaj za solarni preksus. Jaz sem imela grozne težave z prebavili, ko sem nešla na blato tudi po 5 dni. Zdaj idem vsaki den. Hvala vam. Potem za srčno čakro. Jaz sem, če sem kaj doživela, neprijetno ga, ne? Sem imela grde misli v sebi, grde sem želela tako, če sem doživela kaj. Zdaj mi je to odišlo in to sem tako srečna. O, super. Spremen. Ja, sem tudi kar kuropod dobim, ja. Potem za čelno čakro, to, zdaj sem že starejša, ne? To sem šla na vrt, to sem tako delala, kot da sem bila mlajša, tako z veseljem to delam, samo tako z lahkoto, kot te. Čudno. Naj probajo ljudje, kot bi videli, res sem koristi, to sem samo to glavno povedala, ne? Zdaj bi poprosila za odnose, pa če mi kaj to povejte, kako to upravite drugim. Ja. Lekno po televiziji, ko bi lahko bo srada videla. Ok, lahko, lahko. Ko bi neko fanči vas vidi. Ok, kar dajte me prek televizije spremljati, ja, ni problema. Me lahko takole spremljate, pa bom naredila. Najprej, vam moram povedno, sem vesela, da ste zadovoljna, da jih pridno uporabljate in da so rezultati takole lepi. To me zelo veseli, sem vesela, ker tudi moj namen je zares, da se nekaj zgodi, a ne? Ne zdaj to, da se pa nekaj prodaja, ampak da nekaj gremo naprej. In vse skupaj pač je odlična zadeva, da ste takole potem tudi se sama odzvala pravzaprav na kreme, a ne? Na kremne gele, na spremembe v življenju. Včasih nekdo malce težje sprejme, včasih pa pač gre zelo lepo naprej in me veseli. Me veseli vaš napredek, sem zadovoljna in vesela za vas. Predvsem za odnose bi pri vas pogledala, tako kot ste rekla, srce. Srčno čakro imate ogromno, super. Velika je in tudi čista. Bom pogledala, ste rekla, da imate za korensko čakro. Super. Odlično. Bova naredili za... Imate korensko čakro, odlično, veliko, pretočno, super, super. In se vidi, da delate, da uporabljate in tako. V bistvu ste zdaj, mislim, da, kar se mene tiče, ena izmed redkih, zdaj, ko sem dobila vpogled v to, a ne, ko ste že toliko časa nazaj delala na tem, a ne, uporabljala kreme, tako zunanji, a ne, primer, da je super, sem vesela, da zadeva tako lepo stoji, odlično. Bova pa naredili za partnerski odnos, kjer pa je še nekaj noter v srcu, a ne? In sem prepričana, da tudi tole se čisti, ne? Je pa fajno, jaz vedno povem tudi, da je fajno uporabljati moj nasvet oseben, vsaj 3 tedne neko zadevo, ali je to kremni gel, ali je to mogoče kaka vaja, ali je to kaka sprememba, vsaj 3 tedne, da to potem zastane in rata tako trdno, ne, del človeka.
Jaz sem bom zdaj prečistila tole za odnose, ampak mislim, da na tem področju niti ne bo takih težav, da ste ogromno naredila tudi že sama in super, sem vesela, da smo lahko tudi mi pripomogli k temu s kremnimi geli. Evo, super. Tako, narejeno imate, tudi za področje odnosov, tako da še naprej lepo in z veseljem uporabljate naše kremne gele, naj vam lepo služijo, pa bom vesela kakršnega koli tudi sporočila, odziva, lahko tudi kar pokličete, pa poveste tudi na to telefonsko številko 01589-6636, kjer so naši operaterji, dosegljivi, lahko pokličete, pa poveste, kakšne so spremembe, kaj se dogaja. Sem prepričana, da ne samo meni, ampak vsem, ki sodelujemo v tem projektu, da veliko pomeni, če dobimo tudi povratne informacije, tako pozitivne, kakor morda tudi ne tako pozitivne, vse informacije. A naj povratne so dobrodošle, seveda je to telefonska številka, ki je brezplačna za Kozmiko, kar pomeni, da jo določa vaš operater, toliko plačate, kolikor plačate, če pokličete sodelovca, prijateljico, starša, kogarkoli, otroka. Tako da tukaj ni nekaj, da bi rekli, da je to neka linija z impulzi. Tako da pokličite tudi vsi tisti, ki pa morda vas zanima. Če želite, se pozanimate, kremni geli so sestavljeni z naravnih sestavin, slovenske, sestavine so to slovenske rože, slovenske rastline, drugače pa bazirajo na informirani vodi. Arnika, žajbelj in bršljan so tiste esence rastlin, ki so dodane v vsakem kremnem gelu. Vsak kremni gel pa ima še neko svojo esenco dodano, zdravilnih rastlin, ki potem delujejo prav na tisto čakro. So tudi prečiščene z moje strani in seveda s priprošnjo angelov, da potem pomagajo in stojijo ob strani tistemu, ki jih pač tudi uporablja s tistim namenom, za katerega si jih je izbral. 7 kremnih gelov je, mogoče tudi tisti, ki ne spremljate redno oddaje, da še enkrat na hitro takole pojasnim, 7 kremnih gelov. Vsak kremni gel za določeno področje življenja. Imate za korensko čakro denar, finance, prizemljitev, realnost, trdnost, moč, tudi težave s kostmi, nogami. Potem spolna čakra, užitki v življenju, radost, veselje do sebe. Na splošno užitki imate občutek, da sploh ni veselja, radosti nič v vašem življenju, ne v odnosu, ne v službi, delate, živite prazno življenje. Spolna čakra. Potem, če pogledamo solarni pleksus, koliko je težav z okoljem, služba, partnerstvo, doma, koliko je bojev, koliko ste samozavestni. Za večjo samozavest je potrebno ojačati solarni pleksus, da znamo povedati, pokazati se to, kar zares smo. Izraz siva miška mogoče poznate, ko nekdo zares stoji v ozadju in pa ne želi se izpostaviti, ne more se, se pa že želi. In lahko se v tem človeku dogaja vesolje nekih snovi, ne snovi nekih idej, nekih stvari, ki so prisotne, pa jih kar ne spravi ven, kar ne more se postaviti. Služba, otroci, partnerstvo, šola, študij, nekje posod, nekako je dobro, da smo to, kar smo. Seveda vedno ne moramo biti, ampak kljub temu, solarni pleksus je tisti, ki to nadzira in ojačate si solarni pleksus lahko tudi s tem kremnim gelom, točka moči. Potem srce, ljubezen, partnerstvo, odnosi, sprejemanje ljubezni, težave na področju odnosov, vse to seveda je povezano s srcem, srčno čakro, z doživljanjem ljubezni, sprejemanjem in dajanjem, sočutje, odnosi, koliko je v partnerskih odnosih pravzaprav težav. In potem, če gremo naprej, grlo, grlina čakra, izražanje, kreiranje, koliko govorimo, kakšne stvari govorimo, koliko je besed, ki so nepotrebne, koliko je besed, ki so zadržane, potlačene, takole noter, koliko izražamo zares svoje potrebe. Vse to grlina čakra in kremni gel za to področje. Potem pa imamo še 6. čut,
kremni gel za čelno in ažno čakro, ki deluje prav na področju razmišljanja, misli, idej, spomini. Če vas starajo stari spomini, ki se jih kar ne morete in ne morete otresti, pa si jih ne želite, kremni gel šesti čut. In za kronsko čakro, povezanje z duhovnostjo, z vsem, kar je, z informacijami, za podporo od zgore, angeli in tako naprej, kremni gel za kronsko čakro. Vse na telefonski številki, ki je spisana, jaz se od vas danes poslavljam. Hvala lepa vam za vašo pozornost. Nasvidenje in srečno.